Zdravo, se opravičujem, ker jem, ampak ko je čas za obrok, je čas za obrok. Da ni pomembno, kdaj jeste, je izjava, ki jo slišim pogosto in me zelo razjezi. Od tega, kdaj jeste oziroma kako pogosto jeste, je v veliki meri odvisno, kako uspešni boste pri hujšanju. Sem Miha Geršič in na portalu popolnapostava.com razkrivam 4 fantastične nasvete, ki bodo poskrbeli, da boste jedli ravno ob pravem času in se od odvečnih kilogramov poslovili zavedno. Da je zmerna prehrana temelj uspešne preobrazbe, to verjetno že veste. Me pa zanima, če ste se že kdaj vprašali, ali je sploh pomembno, kdaj oziroma kako pogosto uživate obroke. Upam, da niste verjeli raznim trikom, da ni pametno jesti po 6 uri in podobno. No, pa tudi če ste, nič za to, saj bodo nasveti v nadaljevanju poskrbeli, da se preobrazbe še danes lotite na pravi način, zato poskrbite, da objavo pogledate v celoti. Predno vam razkrijem nasvete, vas moram opozoriti, da se bo sigurno pojavil kdo, ki bo trdil, da ni pomembno, kdaj jeste oziroma kako pogosto. Vendar je dejstvo, da so to navade, ki so marsikoga pripeljale do prekomerne telesne teže. Rezultati, ki smo jih dosegli skupaj, pa so jasen dokaz, da je sama organizacija še kako pomembna za super počutje in preobrazbo. Zato upoštevajte naslednje 4 nasvete. Raziskave so pokazale na jasno povezavo med kvalitetnim zajtrkom in uspešno preobrazbo. Posledice rednega kvalitetnega zajtrka so manjši apetit, manjša količina zaužitih kalorij tekom dneva in super počutje. Zato predlagam, da v roku 45 minut od trenutka, ko se zbudite, zaužijete zajtrk, ki vsebuje vir kvalitetnih beljakovin in ogljikovih hidratov, ter tako začnete dan polni energije. Drugo izjemno pomembno pravilo je, da tekom dneva zaužijete več manjših obrokov. Čeprav se nekateri s tem ne strinjajo, lahko vprašate vse posameznike, ki smo jim pomagali oziroma jim pomagamo pri preobrazbi, in prepričan sem, da bodo potrdili, da gre za super navado. Več manjših obrokov dnevno pozitivno vpliva na delovanje inzulina, leptina in hitrost presnove. Zato predlagam, da se dobro organizirate in si tekom dneva privoščite od 4 do 5 manjših obrokov. Kadar je govora o obrokih in času, največ posameznikov naredi napako takoj po telesni aktivnosti. Potrudijo se, naredijo kvaliteten trening, pozabijo pa na obrok takoj po vadbi. To je obdobje, ko telo resnično potrebuje snovi za regeneracijo. Poskrbite, da v roku 30 minut po treningu zaužijete obrok, ki vsebuje beljakovine in nekaj preprostih ogljikovih hidratov. Ni potrebno komplicirati, lahko je to smuti z nekaj sadja, zelenjave in dodanimi beljakovinami v prahu. Pred nami je še zadnji nasvet, ki pa bo sigurno dvignil največ prahu. Govorili bomo o mitu, ki pravi, da ni pametno jesti po 6 uri, če želimo shujšati. Gre za popolno laž. Ni problem v večernem obroku, vendar v kalorijah, če ste jih tekom dneva zaužili preveč. Zato si brez slabe vesti privoščite lahko večerjo, vendar ne kasneje kot dobro uro pred spanjem. Lahko je to solata s piščancem, češnjevim paradižnikom, olivami in nekaj koščki lahke mocarele. Tako bo vaše telo tudi v času počitka preskrbljeno s hranljivimi snovmi. Prepričan sem, da so stvari postale precej bolj jasne. Vse, kar morate storiti sedaj je, da se dobro organizirate, upoštevate vse 4 nasvete in pripravite urnik obrokov. Če imate kakršnokoli vprašanje, mi ga zapišite v komentar in z veseljem vam odgovorim. Pridružite se nam tudi na naši mailing listi, saj bi bilo škoda, da ne prejmete vseh super stvari, ki vas že čakajo. Pa brez slabe vesti lahko všečkate objavo in jo delite z ostalimi in nam tako pokažete podporo.